Je pa torkih letih smo se vrnili raziskovati področje Nedska danščino. Zgleda, da ta jamca smo vrej odprli in raziskali, tako zgleda, ma nismo sohurni. Tako zdaj Dejan in Stojan se bi jo spustili noter. Zgleda, da je globoko brezno 5 metrov. Je, zdaj Dejan upa, da bo posel. Samo upa? Je. Rečeš? Eko, zdaj se nastavi. Rajs, žlajf. Eko, zdaj gre prva. Ajej, jama je tu vsko. Ajej, ja. Ne tako, brn se, strepham proti vrce. Treba proti vrce. Vaj. Ti neško spusti, sedaj teče samo noter. Stojan ga tlače. Ta je druga skadanska jama. Ekolo, zdaj se ne pravlja zeti noter. Smo jo hitro odprli. Je druga najdba. Je daleč od one druge, približno 15-20 metrov. Zahodno. Ekolo. Je ta je ta treča danes skadanščine. Samo je mejhna jama, par metrov, se hitro konča. Stojan pridno napravlja drat. In zdaj vrepe spravljamo, smo vrepe raziskali. Eko. In tu je bilo urodje, ki smo rabili za priti noter. Vrtalnik. Je, tle smo pred tretjo skadansko jamo. Ekole. Tle je. Stojan vrepe spravlja. In je samo mejhna jama. Se na malčku razširi zdolja, je par metrov dolga. Zdaj gre Dejan noter raziskovati. Je polna lizniku. Polna lizniku. Ne, je manj kot 10 metrov dolžine. Je polna lizniku. Eko, zdaj gre noter Dejan. Je imano steno ravno nad glavo. Je zelo huda za pritu. Ta je ta peta jama skadanska. Leti smo jo najdli. Špranja je zelo obetavna. Zdaj Dejan je dal vam dober izraz. Po italijansko. Kakjo. Je rekel, tu je kaj močna. Čuta zdaj, čuta zdaj. Delati blizek. Čujte, ekolja. Bu, se ne čuje dosti, ma se bo čulo čez neki sejte in se bo tudi vidlo. Stojan je vred dvakrat sprašil, če se ljudmo delati. Ekolja vred razstavlja v en zdaj. Eko. Jama je odprta, 5 minut delja. Dejan se vred smeja. Ekola. Breznačo. Glebok. Stojan vre spravlja vse, je rekel, da ne jama. Jemem vre vse. Ekolo. Zdaj gremo. Pozdravljeni. Ola. Jama je, smo odprli vele. Ta bot je res hitra. Luč vidi. Cak. O, ne prehodna. Je še vrska. Je prava jama. Ojla! Gren! Aj. Pod namo se ne vidi, kam gre. Noč se. Ja. Je brezno. Ušča maja špiče stoletje. Zdaj je bono, bom poju vrco. Če bo dosti globoko. Ne del monade. Ne, je boljše, da jo pazim, kaj jo dan. Pa dolje je baštanca široko, tudi za deliti je prostor vse. Thank you.
velika odhoda se napile. Ja. Pravi. Legamo on i vatavlja za... Kaj, u Esko? Ja. U Esko, ja. Na samo u Ende? Samo u Ende, ja. U Ende treba zašijati. E kontropendenca, ne? Mhm. 25 dolj, bum. Te je 10, ja. Trkaš roko. Ja, tako, cijel cijel tu osko. Cijel cijel tu osko, da koliko je, 2 metra, ne? Metar je tisto, ja. Tako. Redalj. 2 metra. Redalj. Čerka je. In tle se razširi. Kaj tu, 19? 19, 20, kome. Te je 20. Ja, ja. Tako, to je 20. To je zmerno tako. Čakaj.